Duhovna iskanja. Dobro jutro, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci. Tisti čas so se Jezusu približevali vsi cestninarji in grešniki, da bi ga poslušali. Farizeji in pismouki pa so ga drnjali in govorili: ta sprejema grešnike in je z njimi. Tedaj jim je povedal tole priliko: kdo izmed vas, ki ima 100 ovac, pa izgubi eno od njih, ne pusti 99 v puščavi in gre za izgubljeno ovco, dokler je ne najde. In ko jo najde, jo vesel zadene na rame. Ko pride domov, skliče prijatelje in sosede ter jim reče: veselite se z menoj, kajti našel sem ovco, ki se je izgubila. Povem vam, prav tako bo v nebesih večje veselje nad enim grešnikom, ki se spreobrne, kakor nad 99 pravičnimi, ki ne potrebujejo spreobrnenja. Jezus se v priliki primerja pastirju, ki pusti 99 ovac, da gre za 100, ki se je izgubila. Naročijo jo prenese nazaj in želi, da se z njim vsi veselijo. Lahko si mislimo, kako so ob tej priliki razmišljali pismouki in farizeji, ki so imeli za izgubljene cestninarje in grešnike, za katere v nebeškem kraljestvu ne bo prostora. Jezus jim je s to priliko odgovoril na njihovo vprašanje, zakaj on je s cestninarji in grešniki. To dela zato, da bi se cestninarji in grešniki spreobrnili. Kajti nebesa so namenjena vsem ljudem. Težko pa bo v nebesa stopil tisti, ki bi nekoga rad pustil zunaj. Nebeška vrata si namreč odpiram z ljubeznijo do vsakega človeka. Da, tako bodi. Sina in svetega duha, naj bo ta pesem kot molitev spev srca. Tiha zahvala, sreča otroka, ko čudi se novim stvarem. Naj misel ponikne, milosti odprem se, moč dobi. Mladost je kot vihaj, te utrdi vse. Postaviš na lastne nogi, je ogen in je žar, ki v njem vse v moči prerobiš. Kot mali ptič vzletiš, šele ko pahne njem nevarnosti tega sveta, tako razprej perutina, ko deš, kdaj bo. Včasih težko je biti človek sam s seboj, kakor tvoj. Sin, ki do konca vztraja, ne laže, ne sebi, ne drugim ljudem. In luč in resnica, naj mu kot ptica poleti. Mladost je kot vihar, ki te utrdi, da se postaviš na lastne noge. Je ogen in je žar, ki mi je vse v moči prerod. Nisem sodnik, da sodil bi po milosti, tako naj ne mislim,
oči sem kot kdo od te. Ki bratje so moji, sestre v duhu in mati so koso na tle. S pogumom in voljo naj bom prijatelj, naj ljubim človeka v ljudeh. Mladosti kot vihar, ki te utrdi, da se postaviš na lastne noge. Je ogen in je žar, ki v njem se v moči prerodiš. Kot mali ti zveniš šele, ko pahnenje v nevarnosti tega sveta. Tako razprem peluti naj, ko težka kdaj bo. Resnica, da ustrajaš, se ne da. Kristus je vstajenje, ko spozna. Božja milost, morje je in jasa, morjuva. A si upam biti čudež da. Žar, ki v njem se v moči prerodiš. Od malih ti žvetiš šele, ko pahnenje v nevarnosti tega sveta. Tako razprem peruti naj, ko težka kdaj bo. Tako razprem peruti naj, ko težka kdaj bo. Tretja sobota v septembru je v cistercijanskem samostanu Stična že več kot 40 let rezervirana za mlade in letos ne bo prav nič drugače. Tudi letos bo v soboto 17. septembra v Stični potekal že 41. festival Stična mladih. Kaj pravzaprav sploh je to in komu je namenjeno? Stična mladih je srečanje za vse mlade in mlade po srcu, ki praznujejo svojo vero in mladost. In to praznovanje je vedno radostno. Vsako leto v Stično prihaja več tisoč mladih, polnih pričakovanj in radovednosti, zvečer pa se z nasmehom na obrazu, radostjo in mirom v srcu, ter množico nepozabnih spominov vračajo domov z obljubo, da se vidijo tudi naslednje leto. Letošnje geslo Stične mladih se glasi Izberi vihar. Izhaja iz evangelijskega odlomka, ki opisuje Jezusovo hojo po vodi. Zaradi viharja prestrašenim učencem v čovnu, ki ne morejo verjeti, da pred njimi po vodi hodi on, Jezus reče: Bodite pogumni, jaz sem. Ne bojte se. Organizatori so na vprašanje, zakaj so izbrali za geslo ravno ti dve besedi, Izberi vihar, odgovorili, da želijo z geslom mlade spodbuditi, da stopijo iz cone udobja in izberejo vihar, posebno rast in življenje. V vsebini Stične mladih, ki jo lahko najdete tudi na spletni strani Stične mladih in jo toplo priporočam v branje, brat Luka Modic podrobneje razloži geslo, ki je za sodobnega mladega človeka kar malo izzivalno, saj dobro vemo, da danes vse strmi k lagodnosti, zmanjšanju kakršnega koli napora, k begu, stran od strahov, trpljenja, vsega, kar nas znemirja in teži. Jezus pa, ravno nasprotno, nas vabi, da izberemo vihar, da izberemo svoje strahove, težave, dileme in se soočimo z njimi. Ne da bežimo, vabi nas, da skupaj z njim stopimo v vodo. Tako kot Petra nas vabi, pridi. Med drugim brat Luka tudi zapiše: Naš Bog pa je drugačen Bog. Veruj pravi in boš videl. Vabi nas, da hodimo z njim po tem, česar se bojimo, kar nas lahko še ubije. Hodimo po tem, pred čemer hočemo bežati, kar nas paralizira. Dokler ne bomo v življenju z Jezusom stopili nasproti svojim strahovom,
bomo vedno begunci. Ker to na tem svetu smo, ubežniki ali romari. Razlika je v tem, da imamo drugi vedno nek cilj, prvi pa se samo izogibajo nevarnosti. Daj, bodi drugi. Ta, ki te vabi, je nekdo, ki je. Tako se je sam predstavil. On je, tudi ko vse drugo zataji. On je, tudi tam, odkoder vse pobegne. On je, tudi tam, odkoder si sam vse izgnal, kjer si vse zasral, pa te je sram. On je. In z njim greš lahko tudi v največjo grozo in ne bo zbežal, ker je močnejši. On ukaže, pridi, in ko ga ubogamo, izkusimo, da je močnejši tudi od naših strahov. In samo to je pot svobode. Resnične svobode, ki ti pusti izbrati. Program bo podoben lanskemu. Zbiranje udeležencev se bo začelo ob 9:30, sledil bo uvodni program, nato pa ob 11:00 sveta maša. Po sveti maši bo čas za kosilo, ogled vedno zanimivih stojnic, druženje. Sledile bodo delavnice, ki bodo tudi letos potekale v 2 krogih, kar pomeni, da se bo lahko vsak udeležil 2. Zaradi zelo zanimivih in kvalitetnih delavnic je vsako leto kar težko izmed vseh izbrati samo 2. Verjamem, da bo tudi letos izbira kar težka. Po koncu delavnic bo sledila večerja ter večerni program. Program se bo zaključil predvidoma ob 21:00. Popoldne bo potekal tudi športni turnir v odbojki, košarki in nogometu. Ves dan pa bosta možna adoracija v Opatovi kapeli in zakrament svete spovedi v cerkvi. In kako priti v Stično? Možnosti je kar nekaj. Lahko z avtobusom iz Velenja, vlakom iz Ljubljane, dan pred Stično, 16. septembra, pa bo organizirano tudi romanje. Več informacij najdete na spletni strani Stične mladih, glede prijave pa tudi na spletni strani Župnije Velenje. Prispevek zaključujem z molitvijo letošnje Stične in z željo, da bi si, drage poslušalke in poslušalci, v življenju upali izbrati vihar, da bi se upali odzvati Jezusovemu povabilu, ko nas vabi, da skupaj z njim hodimo po vodi. Jezus, moj Gospod, ko me objame noč strahov in dvoma, pridi. Naj zrem v tvoj obraz, naj me valovje ne zagrne. Stopi sredi mojih ran in stiske in me povabi. Pridi in ti bom sledil. Amen. Pozdravljen med nami, okoli sebe se ozri. Mnogo nas je skupaj, vsak zase tu za vse stoji. Vsi skupaj pred Bogom položimo na oltar. On sem za nas je ostal in Stično nam točko je dal. Stična točka je mladih, Stična mladih ljudi. Da.
točka je mladi. Lepo nedeljo vam želimo, gospod Jože Pribožič, Ana Marija Jevšenak in tehnik Dragan. Duhovna iskanja.